Ok, tokrat se vam javljam malo drugače in sicer trenutno smo v Italiji, v San Gimiano, to je v bistvu mesto v predelu Toskane. Bil sem povabljen kot gost od fotografske revije Digitalna kamera in zdaj smo se ustavili v bistvu že torej, v tem prvem mestecu, ki ima tako zelo staro mestno jedro. Nekaj ste že itak videli v birolu, nekaj pa še boste. Odpravljam na sončni zahod, da bomo pofotkali ene ciprese. Ful lepa lokacija, ampak prid do tja je pa malo težji. Na standardnem parkir placu so postavili neke rampe, da se pač ne da z avtom mimo priti in smo pač šli po enih stranskih poteh, ki so nas pripeljale do ničesar, do lovcev. In smo njih vprašali, kam naprej in so nas ful prijazno pospremili do ne lokacije, ki je najbližji teh cipres. So povedali, kje ne gremo čez travnike čez. In evo nas, tukaj smo. Cesta je bila pa, zdaj zastopim, zakaj vidim toliko dači, dusterjev, pant 4x4, džimnijev, v glavnem sami terenski avti, sami hribčki, ne ve, kot da človek rabi terence tukaj. Pa če koga zanima, kako artičoka raste, takole zgleda nasad artičoke. Drone area. Drone area, ja. Fotkar smo eno precej turistično atrakcijo, če ste bili v Toskani, ste verjetno bili tudi tukaj, torej imenuje se Cipressi di San... v glavnem takole. Cipressi di San Quirico d'Orcia. Takole. Ful lepa lokacija, mogoče bi si želel, da bi bil mečkin boljši, malo bolj baren sončni zahod, da bi lahko res kakšen hud shot naredil. Ampak le, prvi dan je okol. Kaj pa še ful vanga na te turi, ne? Je pa to, da mi je Igor ponudil, da lahko testiram njegove objektive, torej Fujijeve teleobjektive, katerih še nažalost sam nimam, in pa kompletno opremo Sonya, torej jutro testiram Sony Alpha 9, Sony Alpha 7S, potem imam pa tukaj en kup enih objektivov, torej 85, 16-35, 100-400 in pa tole. Sonyjev video objektiv 28-135, namenjen je prav za video, torej s takim objektivom jaz še nisem delal, ko mi čakamo, da ga testiram. To je to za danes, jaz grem zdaj spat, da bi se čim bolj naspal za jutr, vse to lahko stestiram, tako pa se zagre. Čaka je na sončni vzhod ob 7 zjutraj, smo zmenjeni, da se dobimo na lokaciji, nekrat pa